ko je to slišala, je vstala, jo je odneslo. Sredi govora je pobesnela. Prostor svobode, dom odličnosti, pot prihodnosti, nova univerza. Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Nove univerze z naslovom Začuti novo univerzo. Moje ime je Matej Avbelj, jaz sem profesor za evropsko pravo in gostitelj tokratne epizode podcasta, ki bo namenjena sodnemu in ustavno-sodnemu varstvu. To je eno od zelo pomembnih področij, ki mu na Novi univerzi posvečamo izjemno veliko pozornosti. Kot že veste, je Nova univerza dom komentarja Ustave Republike Slovenije. Pravzaprav sami začetki Nove univerze so tesno povezani z razvojem in nastankom slovenske ustavnosti in jasno zato je tudi prav, da te vsebine prenašamo tudi na študente, ki pri nas študirajo in študirate. Na te vsebine lahko prenašajo klasični profesori, teoretiki, ker pa veste, da na Novi univerzi zelo radi kombiniramo teorijo s prakso. Mi je pa v veliko veselje, da danes gostim izjemnega posameznika, nekdanjega vrhovnega in nekdanjega ustavnega sodnika, spoštovanega Jana Zobca, ki je pri predmetu sodno in ustavno-sodno varstvo na Fakulteti za državne in evropske študije tudi že naš dolgoletni zunanji strokovnjak iz prakse. In hvala, Jan, da si se danes pridružil temu podcastu in odzval na mojemu vabilu. Hvala, ker si tu. Ja, hvala za povabilo in čast mi je. Zdaj, najna naloga je danes, da poskušava razmišljati o eni takšni, kot selej, provokativni tezi, ali pa danes bo morda to provokativno vprašanje. In to provokativno vprašanje je, kaj ti meniš? Ali zdaj, v letu 2026, ko je že skoraj da preteklo praktično 40 let od nastanka nove samostojne slovenske države, ali se slovenskemu pravosodju obetajo boljši časi ali ne? To je zdaj to veliko vprašanje, na katerega bomo poskušali odgovoriti, ampak preden se ukvarjava s temi resnimi temami, bi vendarle želel izkoristiti to priliko, da ti kot dolgoletni sodnik, praktično izjemno hitro po svoji diplomi na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, če se ne motim, skoraj 3 leta po diplomi si že nastopil sodniško funkcijo v Kopru, potem si bil še hitreje višji sodnik, najprej v Kopru, potem v Ljubljani in kasneje dolga leta vrhovni sodnik, vmes ustavni sodnik. Torej, videl si slovensko sodstvo od znotraj in to praktično v 2 različnih zgodovinskih obdobjih, v preddemokratičnem in demokratičnem. Pa tako za naše študente in za tiste, ki nas spremljajo, ta podcast Nove univerze, ker njegov namen je, da tudi širše predstavimo univerzo. Povej mi čisto tako po človeški plati, kako je bilo biti sodnik in kakšne so zdaj te razlike med prvostopenjskim, višjestopenjskim in potem vrhovnim in ustavnim sodiščem? Ja, to je zelo kompleksen odgovor, bi zahtevalo to vprašanje. Namreč moja kariera je bila kar dolga, kar nekaj desetletij in v tem času so se stvari tektonsko spreminjale, v glavnem na bolje, včasih tudi na slabše. Sam sem tudi prehajal iz nižjestopenjskih sodišč na višjestopenjska sodišča, nazadnje na ustavno in potem nazaj na vrhovno sodišče. Vmes je tekel čas, družbene spremembe so se dogajale, tako da zelo kompleksno obdobje in za opazovalca seveda je težko tako z ene časovne točke to oceniti. Na splošno pa lahko rečem, da biti sodnik na prvi stopnji takrat in tudi danes je težko. Od vseh teh inštanc seveda najtežje. Zahteva največ energije, upam si reči tudi največ znanja, največ požrtvovalnosti in odpovedovanja. In ni naključje, najbrž ni naključje, da so prvostopenjski sodniki mlajši. Da jim je to nekakšna odskočna deska, da je to neka iniciacija, nek preizkus, kako bo njihova, iz kakšnega testa so in kako se bo nadaljevala njihova
sodniška kariera. Ne, sej v Sloveniji imamo karierni sistem, jaz sem živ dokaz tega. Ne. Kaj pa potem na višjem? Kako pa sploh sodnik pride iz prvostopenjskega na drugostopenjsko sodišče? Nekoč je bilo to nekako dosti lažje, zato ker je bilo, mislim, da tudi konkurence manj in je bila slabša. Meni je to uspelo, če tako rečem, dokaj hitro. Tudi za voljo nekih naključij, upokojitev in manjka primernih kandidatov. Ti si bil civilni sodnik, ne? Jaz sem bil vse skozi civilni sodnik. Ko sem prišel na to v Ljubljano, z višjega sodišča v Kopru na višje sodišče v Ljubljano, sem bil 1 leto na gospodarskem oddelku. Ampak na to pa spet na civilnem oddelku, no in še na ustavnem sodišču sem bil član seveda civilnega senata. Ne. Tako da civilistika te ni zapustila. Se tudi na tem področju, pozabil sem uvodoma povedati, da ti si tudi častni doktor Nove univerze, kjer smo te počastili zlasti in predvsem ne samo zaradi tvojega sodniškega prispevka, ampak tudi zaradi tega, ker si kot sodnik in kot pisec strokovnjak ogromno prispeval k razvoju slovenskega civilnega prava. Ampak zdaj, kaj pa potem na ustavnem sodišču? Kakšna je pa ta razlika med rednim sodstvom pa ustavnim sodstvom? V bistvu razlike v načinu razmišljanja v samem bistvu ne bi smelo biti. Zato, ker tako redni sodnik kot ustavni sodnik uporabljata predvsem ustavo. In najprej, na kar morata paziti in v čemer se mora tista vrtavka v glavi vrteti, je ustava. Vse morajo pač presojati najprej skozi ustavo. Vse se predsedi, celotno pravo se predsedi skozi ustavo. In v tem sta seveda oba sodnika v enakem položaju, ali kot je rekel Michal Bobek, češki akademik, sodnik tudi, pravobranilec. Sodniki rednih sodišč so miniaturni ustavni sodniki. Ne? No, ne glede na to, da imamo pri nas koncentrirano presojo, ne, ki je pridržana ustavnemu sodišču. Ampak po drugi strani pa neka anekdota. Hrvaški zagrebški profesor za civilno procesno pravo Velimir Bjelajec, ne, ko je bil izvoljen za ustavnega sodnika, to je bilo nekje v 90-ih letih, je rekel, in ko so ga vprašali, kako pa je na ustavnem sodišču, zdaj je rekel, to je astrologija. Ne astronomija, astrologija. Skratka, za nekoga, ki je tako globoko v nekem ozkem pravnem področju. Ne, ti si črkobralski pravnik, ne? Črkobralski pravnik in tudi pravnik, ki je vezan na izrazite neke doktrinarne koncepte, specifične za neko pravno področje, se zdi ta preskok neverjeten. Ne? Ampak v resnici seveda ne bi smel biti ravno zaradi tega, kar sem prej rekel, da je ključen pravni dokument, ki prežema celoten korpus prava, seveda ustava. Ne? In to je domena ustavnega sodnika, s tem se ustavni sodnik ukvarja in razlaga ustavo. Ustavni sodnik in ustavno sodišče je pač najvišje sodišče za varstvo ustavnosti in človekovih pravic. Tam je dodano še zakonitosti, kar pa bo, upam, zginilo. Ne? Drži. No, ampak zdaj sva tako resna, ne? Ampak vendarle, pa se bom te drznil to vprašati, glede na to, da si zdaj izven tega sodnega sistema, zahvaljujoč upokojitvi, čeprav ti si nekdo, tudi ko si bil v sistemu, kot bo govorilo v nadaljevanju, nisi šparal jezika, zlasti po želji, da se sistem izboljša, ampak če te drugače, tako malce vprašam po človeški plati, zdaj pravo je izkušnja, pravo smo ljudje, sodstvo je sicer del pravnega sistema, ampak je tudi sistem, ki je sestavljen iz ljudi. In kot dolgoletni sodnik sem prepričan, da si v sodstvu, glede na to, da si bil dolgoletni sodnik, verjetno si v sodstvu tudi na nek način užival po človeški plati. A ne? Pa me zanima, a se sodnikom dogajajo kakšne takšne zanimive življenjske anekdote, ali je to
en tak zelo resen sistem, kjer pač nosimo to togo in se nas siceršnje življenjske prilike, neprilike nič ne dotaknejo. Bi nam, našim študentom, našim poslušalcem, si drznil zaupati kakšno takšno anekdoto? No, teh anekdot je kar nekaj. Ne? Nekatere so take, ki niso ravno za študente. No, nekatere so pa dokaj, rekel, nedolžne, benigne. Predvsem teh anekdot je bilo precej v času, ko sem začenjal svojo poklicno kariero, in sicer kot pripravnik na takrat občinskem sodišču na Rakeku. Na to je bilo to enota temeljnega sodišča v Cerknici, no potem je postalo to okrajno sodišče v Cerknici, no in zdaj bo pa spet reorganizacija. No in ko sem v zadnjih izdihljajih občinskega sodišča na Rakeku, potem je sledila reorganizacija, to je bilo leta 1978, od maja do septembra, ker prostora zame takrat v Ljubljani ni bilo in sem se moral voziti. No in vozil sem se, pravzaprav je bil to edini sodnik na Rakeku takrat, ker sodnica je bila na Porodniškem, ta je bil tudi predsednik, ne. Ravno tako se je vozil iz Ljubljane in z istim vlakom, in istočasno sva se usedla na vlak, v isti vagon, sedela skupaj in on je imel zmeraj seboj delo, ne, takrat ga je že dobil. Bralo, to so bili časi analogni, seveda, bral se je časopisne tablice in telefoni in je to delo razdelil na 2 kosa, en kos je dal meni, en kos je dal meni. In nekje na Verdu sva pa to zamenjala. Tako da to je, taka so bila najina potovanja. V tem času sva se precej zbližala, bil je zelo simpatičen, zelo benigen, dober, prijeten gospod, ki se je pa zelo zlil s tem krajem in z njim dihal. Tako da se spomnim, da je recimo med neko obravnavo... Čeprav je bil Ljubljančan, ali kako? Bil je Ljubljančan, bil je iz Šentvida. Drugače, ja. Stopil do okna in zagledal nekega nepridiprava, to ni bil ta spletni vplivnež, ne? Pač pa nek nepridiprav, ki bi moral prestajati kazni. In se je razhudil se je, takoj dvignil telefon in poklical na policijo oziroma pristojne organe, kaj se to pravi, da se ta tu sprehaja. No, ne vem, kako se je to potem končalo, vendar tega gospoda nepridiprava niso prijeli, pač pa se je on želel maščevati prijavitelju in enkrat izvedel tako rekoč prav desant na vrhovno sodišče. Na sodišče? Na sodišče, ja. In takrat smo se zaklenili, to je bilo že nekje proti koncu delovnega časa. In gospod sodnik, predsednik, je imel tudi puško, ne, ker je občasno po tistih gozdovih malo postreljal, malo lovil. In vem, da je s tisto puško potem skozi priprta vrata, bila je dvocevka, brez nabojev seveda, kot znak moči, oblasti in resnosti te institucije se branil. No. Potem se je to nekako pomirilo in prišla sva pol tudi v Ljubljano, ampak mislim, da sva vlak ali 2 zamudila. Aha, se pravi, res, to so le take. Ja. Dokaza se tudi v sodstvu živemu človeku marsikaj zgodi. In kaj vse se je dogajalo v nadaljevanju tvoje sodniške kariere v odnosih, medsebojnih človeških odnosih v sodstvu. Nimava zdaj časa, da bi o tem razpravljala. Bi pa želel s tabo razpravljati o tistem, kar sem že prej omenil, pravzaprav o stanju pravosodja na Slovenskem, pa bi nadaljeval s temi odnosi, ker za voljo enega tvojega članka, ki je nosil naslov Mehki trebuh slovenskega sodstva, se je tukaj praktično zgradil en tak velik vihar znotraj samega sodišča, vrhovnega sodišča, kjer ti je bilo med drugim tudi očitano, da, to je bil pa potem nasprotni članek, da na nek način ti sodniške toge ne znaš nositi. Zdaj, jaz to zgodbo poznam, bi ti morda za mlajše študentske generacije pravzaprav ponazoril, zakaj točno je šlo v tej dialektiki
med teboj in, če se ne motim, tedanjim. Ti si bil tedaj ustavni sodnik. Ustavni sodnik, ja. In na drugi strani je bil pa tedanji predsednik Vrhovnega sodišča. Tako, ja. Zakaj točno je šlo, kaj je bil ta mehki trebuh slovenskega sodstva in zakaj se je zdelo nekako neupravičeno gospodu predsedniku Vrhovnega sodišča, da nekdo, ki je del sodstva, tega sodstva ne sme pravzaprav kritizirati javno, da bi morali te zadeve nekako znotraj potiho reševati? Ja, tu je šlo za spopad dveh konceptov. Ne? Koncept, da je sodstvo neka trda, močna, korporativistična struktura, hierarhična, v kateri imajo kjer imajo odločilno moč, vpliv predsedniki in tako imenovane sodniške oligarhije. Ne. To so neki neformalna omrežja, ki pravzaprav krojijo notranje življenje sodstva. Tega na manjših sodiščih ni toliko kot na večjih, zlasti seveda v Ljubljani, še posebej pa na Vrhovnem sodišču, kot najvišjem sodišču v državi, in ki na koncu pove, kaj je prav, ne, v posameznih zadevah. No, in slovensko sodstvo je tipično postsocialistično sodstvo. Nič bistveno drugačno od hrvaškega, slovaškega, češkega. Ta sodstva so največ v teh primerjavah, ki so jih tudi, kot si ti v tvojih sijajnih analizah in esejih in razpravah, predvsem v tujih jezikih, v najuglednejših revijah razčlenjevali. Ne. No, gre pa pravzaprav za to. V tistem času se je veliko govorilo o političnih pritiskih na sodstvo od zunaj in kako mora sodstvo kot neka stanovska organizacija, korporativistično organizirana, se vedno tem pritiskom Stopiti skupaj, ne? Stopiti skupaj kot eden in zaščititi to, rekel, ta monolit, to korporativistično strukturirano sodstvo, sodništvo. Ne. Vendar vsa ta leta sem opazoval, da in pač prišel do zaključka, da ni toliko pomembna ta zunanja organizacijska neodvisnost. Da problem je notranja neodvisnost, mikroneodvisnost, neodvisnost vsakega posameznega sodnika, in to ne pred pritiski od zunaj. Telefonska justica, pozabimo na to. Sam je nisem nikoli doživel, ne v socializmu, ne potem kasneje. Tudi kakršnih koli drugih pritiskov od zunaj ne. Če so bili pritiski na sodstvo od zunaj, recimo kar se tiče plač, ne, nizkih plač, ali pa javnih kritik, omalovaževanj, izrazov, kot je, ne vem, krivosodje, lenosodje in podobno. Takrat se je sodstvo z vso svojo mašinerijo temu zelo uspešno uprlo in tudi uspelo. Bodisi skozi sodni svet, bodisi skozi sodniško društvo, bodisi skozi ob pomoči akademikov. Tako da teh pritiskov praktično ni bilo, oziroma so bili enostavno vrženi, ampak tisto, kar je bil problem, in jaz mislim, da je še, ne, je pa ta notranja neodvisnost. Neodvisnost posameznega sodnika od teh oligarhij, od predsednikov, od pričakovanj ključnih dejavnikov, oblikovalcev tega sodniškega habitusa. Ne. In ta sodniški habitus je habitus ponižnosti. In to je dolgo časa zorelo v tebi. Če se spominjam, je ta članek nekako nastal v kontekstu tudi nekega tvojega obiska v Združenih državah Amerike. Zakaj to sprašujem? Zato, ker je to bil na nek način kot v tisti Andersonovi pravljici, ko češ, da je cesar gol, da je nekdo upal reči iz samega sistema, pa poglejte, vendar se je cesar gol. In potem se je v bistvu usulo ne povesti,
ampak po prinašalcu vesti. Ne? In tisti, ki smo bili od zunaj, smo na eni strani si rekli, no, to je pa zdaj pravzaprav res nekaj novega in končno se je zgodilo to, da tudi nekdo znotraj sistema pove, da vendarle sistem ni tako optimalen. Hkrati pa se je še enkrat več pokazalo, kako je v bistvu ta sistem ne samo kritičen. A bi ti delil to stališče, da sodstvu, še posebej tedaj, morda pa do neke mere tudi danes, manjka ta element samokritičnosti? Ja, res je, manjka samokritičnost. In ta samokritičnost je pravzaprav tudi ena stalnica. Ne? Sodstvo je kot ena cehovska, robustna organizacija, kot sem zdaj se že ponavljam, korporativistično strukturirana in v kateri posameznik ne pomeni nič, ne? Kolektiv pa vse. Ne? Ampak to je v popolnem nasprotju s konceptom neodvisnega, pogumnega razlagalca prava in tistega, ki bo razrešil spor v skladu s pravnimi argumenti na svoj enkraten, izviren način. Ker vsaka sodba, vsaka nova uporaba prava na neponovljiv življenjski primer je nova kreacija. Ne? Tu plonkanja ni, ne? Tu štempljanja ni. No, sodniki so pa dokaj v tem sistemu bili nagnjeni k temu. Morda zaradi neke miselne lenobe, morda zaradi vzgoje, mislim ne toliko na fakulteti, kot kasneje v tej kulturni reprodukciji, skozi pripravništvo in strokovno sodelavstvo. In vselej iščejo neke intelektualne, miselne bližnjice in najražje imajo, da se zadeve znebijo, da jih štempljajo, pripisujejo. Zakaj? Spet zaradi nekega strahu, ponižnosti, bojijo se, prestrašeni so. Ne? Ta strah je zelo demotivizacijski, ne znam povedati. Demotivira, skratka. Demotivira in pasivizira ljudi. Pasivizira, demotivira in ljudi naredi hitro poslušne služabnike. Ampak v tem kokonu se pa dobro počutijo. Kakšne odgovornosti ni. Itak poveš to, kar so že drugi povedali, štemplaš ali pa zavržeš, odkljukaš zadevo, kar je najboljše. Imaš ugodno službo, vsaj sliši se tako, to je ugledna služba, plača ne ravno, ampak da se z njo preživeti. No, in ko nekdo načne to mentaliteto, ki je pač lastna tem postsocialističnim sodstvom, je seveda deležen kritike, predvsem strani tistih, ki stojijo na vrhu teh oligarhij. Tu je bil predsednik Vrhovnega sodišča, kar se je kasneje še zelo zaostrilo, vse do njegove upokojitve. In seveda njemu najbližji pripadniki te oligarhije, mrež in njegovi nasledniki. Ja, omenjal si, da se je to zaostrilo, imel si potem etično komisijo in druge stvari, ampak tukaj je jasno bilo v bistvu notranje sodski oblastveni odziv na tvoje nepokorno ravnanje. Zanima me pa človeški odziv in pravzaprav, če zdaj grdo rečem, a si je to splačalo? Ker na človeški ravni tak pritisk, tak konflikt, pa če rečemo samo konflikt, če pustimo pritisk ob strani, gotovo na človeku pusti nek negativen pečat, nek stres. Pa me zanima zdaj ali je, ko si rekel, da je v tem spopadu ni šlo samo za 2 kolumni, 2 prispevka v medijih, ampak da je šlo za 2 različna koncepta. Epilog tega spopada, ali smo se po tvoji oceni kaj premaknili iz tistega kolektivističnega, samo vase zavarovanega sodstva, oligarhičnega, ki ni reflektirano, v neko drugo smer, ki bolj ustreza z normativnim zahtevam slovenske ustavnosti. Tako recimo temu na oblastveni, sodstveni ravni, kot morda na ravni običajnih sodnikov v sodstvu, teh medosebnih človeških odnosih. A si ti med ostalimi kolegi sodniki
užival kakšno podporo, ali so bili oni tudi tako kritični kot oblast znotraj sodstva? Kako je to delovalo? Ja, to se je zgodilo v času, ko sem bil ustavni sodnik, tako da neposrednega stika s svojimi kolegi nisem imel, razen občasno na raznih dogodkih. Ampak to je v dvakrat, bistvu šele trikrat na leto. začetek, stvar se je potem stopnevala, ne? Stvar se je potem stopnjevala, res je. Imel sem podporo. Ta podpora je bila tiha, vendar postala je vse širša. Tudi med prvostopnimi sodniki, najmanj na višjih sodiščih, no, vsaj v Ljubljani na višjem sodišču. Med vrhovnimi sodniki kar nekaj. Na prvostopnem, na okrožnem sodišču tudi vse več. Ne? Med svetovalci sploh. Prav, to je tudi neka generacijska ločnica. Tudi generacijska ločnica je. Ne? In opazil sem, da mlajše generacije drugače tudi gledajo na pravo. In v vsej svoji karieri, no, zlasti pa na ustavnem sodišču in potem na vrhovnem sodišču, sem imel pravzaprav najboljše odnose s svetovalci. Ne? S mladimi, izobraženimi, tudi v tujini šolanimi, razgledanimi pravniki, svetovljanskimi misleci. In mislim, da je v tem neka rešitev in da bo ta generacijski prelom, no ne bo prelom, do tega prihaja postopoma, ampak hvala Bogu, začelo je prihajati. Ne? In ta sprememba, ki jo že opažam, mi vliva upanje. Dobro, zdaj preden greva v ta tretji del najinega pogovora, torej ko se bova pogovarjala o tem, kako ti gledaš na prihodnost, na razvoj slovenskega pravosodja, bodi si pozitivnega, bodi si negativni, bodi si pozitiven razvoj. Pa me zanima tudi za tiste, za študente in za tiste, ki se manj ukvarjajo s sodnim in ustavno-sodnim varstvom. Kaj bi ti rekel, kaj pa je bil en sam faktor ali jih je bilo več na prehodu iz socializma v demokratično ureditev, ki je v bistvu povzročil, da to slovensko sodstvo in pravosodje ne deluje idealno? A so bili kakšni koraki, aktivni ali pa opustitveni, ki so zakrivili stanje, v katerem se je potem to sodstvo, ker sprva je izgledalo, ko smo se približevali Evropski uniji, da je obstajal nek motiv, da se dejansko prilagodimo evropskemu okviru, ne samo v teoriji, tudi v praksi. Potem pa je nekako ta vnema, kot se boš spomnil, kar popustila in se je na nek način sodstvo pustilo politično instrumentalizirati tudi za neposredne politično obračunavanja. Ne? Kaj bi ti dejal, in to je bilo morda celo nepričakovano, če bi na to gledali z perspektive začetka 90-ih let. Kaj smo naredili na začetku narobe ali pa bi lahko drugače naredili, da bi bilo pravosodje danes v boljši kondiciji? Ja, gotovo je temeljna napaka, ki je bila pa zelo težko, ki se je bilo pa zelo težko izogniti, pomanjkanje lustracije oziroma neizvedena lustracija. V sodstvu naj bi bila lustracija. Poznamo vsi Pučnikov amandma, ki preprečuje oziroma celo določa, da so unfit oziroma da neprimerni za izvolitev v trajni mandat tisti, ki so v času komunističnega režima zlorabljali svojo službo za kršenje človekovih pravic, sodne postopke za kršitev človekovih pravic. No, in teh primerov je bilo nekaj. Kasneje se je izkazalo, da ravno ti, ki bi morali biti lustrirani, pa niso bili, so glavni krivci, da se je to zgodilo. Pa je bila tukaj politika tista, ki je za to poskrbela, ali morda kar ta sloga znotraj sodstva samega? Nekje sem prebral, ker Slovenija je relativno hitro uvedla ta sodni svet. Če prednje je bil formaliziran kot sodni svet, smo to že uvedli, pa je deloval kot neke vrste, recimo temu skoraj da neformalen organ. In spomni se, da je zdaj tudi tvoj nekdanji kolega in tudi nekdanji ustavni sodnik Marko Šorli nekje zapisal, da ta sodni svet, namesto da bi dejansko motril, kdo naj pride
v trajni mandat iz preteklih začasnih mandatov, da je pravzaprav deloval kot neke vrste tovarna novih sodnikov, da se je en mas potrjevalo te sodnike kolektivno, ne da bi zares sploh nas zanimalo, pa tedaj njih zanimalo, kater sodnik je zares primeren za trajni mandat. Se ti tega spominjaš, je bilo to res tako? Se tega spominjam, tako je bilo in o tem tudi Vzelac piše, ne, v tistem članku Quis custode, tipso custode. Mislim, da je, pa še tisti znani njegov članek o Tretja pravna tradicija. preživetje tretje pravne tradicije. Survival the third legal tradition. Ja, to je to. Podobno je bilo tudi na Hrvaškem. Sodstvo je ilustriralo samo sebe. Ne? Prijavljali so se v izvolitev v trajni mandat sodniki v paketu tudi po 400 sodnikov. In zdaj si predstavljaj, 400 zadev sprocesirati pred sodnim svetom, ki ima 11 članov. Pričemer je to organ, ki je šele začel svojo življenjsko pot. Brez izkušenj, brez znanja, kar tako. In to se je kratko malo podeljevalo. In vem za nekaj, gotovo pa za enega, ki bi moral biti ilustriran, ki je prav gledal, da bo šel v masi, v paketu več 100 sodnikov in mu je tudi uspelo. Ne. Vsi, ki smo ga poznali, smo bili nad tem zgroženi, ampak žal mi je, da se ni bilo takrat moči, oziroma ni bilo poguma, da bi se takrat oglasil. Če bi se, morda ne bi šel skozi, morda bi zdaj midva govorila o nekih drugih stvareh in morda bi bil tok zgodovine celo v Sloveniji rahlo drugačen. Kako pa razložiti, da je zadnja komunistična predsednica Vrhovnega sodišča bila potem tudi predsednica Vrhovnega sodišča v samostojni in neodvisni Republiki Sloveniji še več let? Ja, to je to. Ne? To je ta neopravljena tranzicija. Ne? Neopravljena lustracija. In tudi ob tem Pučnikovem amandmaju. Ker ona je bila članica, morala biti tedaj po funkciji bila članica centralnega komiteja. Tu je v bistvu partija direktno obvladovala sodstvo. Ne? Partija je direktno obvladovala sodstvo, ona je to bila in to se je njej zdelo celo kot znak neodvisnosti sodstva. In spomnim se, ta anekdota je še boljša, na sodniških dnevih v Postojni leta 1989. To je bilo leto pred prvimi demokratičnimi volitvami. Je en od sodnikov na tem zboru se priglasil k besedi, to je bil dr. Tominšek, in povedal, poglejte, nove stranke se pojavljajo. Razmisliti moramo o tem, ali je članstvo v političnih strankah združljivo s sodniško funkcijo. Je lahko sodnik član političnih strank in dal primerjavo iz bivše kraljevine Jugoslavije, kjer to ni bilo dovoljeno. In namignil seveda, da bi bilo treba o tem razmisliti in se ravnati po istem principu. Tam je pa sedel v prvi vrsti na sredini kot časten gost, takrat predsednik Zveze komunistov Milan Kučan. Ob njem omenjena Franska, Strmole Hlastec, in ko je to slišala, je ustala, jo je odneslo. Sredi govora je pobesnela, pordela, bila je še bolj rdeča, kot sem zdaj jaz, ko mi je tu vroče, si vzela govornico in začela iz nje rohneti, da komunistična partija je vse svoje sile dala za neodvisnost sodstva. Nihče ni za neodvisnost sodstva naredil toliko kot komunistična partija. Seveda, sodstvo je varovala pred buržoaznimi, demokratičnimi, liberalnimi tendencami. Tako si ona pač v svojem svetu, v katerem je bila predstavljala. In zdaj si predstavljaj, to je poslušalo tam recimo 200-300 sodnikov zbranih v dvorani, manj kot leto pred prvimi demokratičnimi volitvami, po katerih je ona gladko obdržala svoje mesto.
Jaz si predstavljam, da tako kot je v teh sistemih, ne, da večina med temi, ki so v dvorani sedeli, v to ni verjela, so si mislili svoje, velika večina pa si tega ni drznila povedati. Ne. In verjetno ta mentaliteta pasivizacije, ne, zavesti, da bolje prideš čez, če si tiho in pokoren in uslužen, je potem tisto, kar je tudi omogočalo tistim, ki so izven sodstva, ne, bili močnejši od pravosodnega aparata, da so na ta način lažje tudi uveljavljali svoje interese. Ne? Tako je, ja. Ja. Ampak zdaj smo 2026, to zelo pomembno je poznati zgodovino, treba je vedeti, zakaj smo prišli, zakaj je tisto, kar imamo danes, je treba razumeti, da imamo to danes, zato ker je to neka path dependency, ker smo prišli po neki zgodovinski poti do tega rezultata, ampak zgodovine ne moramo za nazaj popravljati. Ne moramo za nazaj popravljati. Tudi substrat ljudi v sodstvu in širšem pravosodju je pač takšen, kakršen je. In zdaj moje vprašanje, in praviš sam, da te določeni elementi navdajajo z optimizmom, pa me zdaj zanima, kot nekdo, ki je videl ves ta sistem, ki je praktično videl vse, kaj ti misliš, kaj bi bilo treba, ne revolucionarno, da se razume, ker pač čez noč takšnih velikih sistemov ni mogoče popraviti. Ne? Sedaj se jih pa da ves čas izboljševati, jasno, še lažje pa ves čas slabšati. Ampak po tvoji oceni, kaj misliš, kateri bi bili tisti koraki, mehanizmi, s pomočjo katerih bi lahko sodstvo napravili bolj neodvisno, v smislu, tudi, kot si dejal, individualne neodvisnosti, ki pomeni tudi sprejemanje odgovornosti. Sodstvo, da bi sodstvo bilo bolj aktivno v smislu procesiranja zadev, ki jih ima pred seboj, in da bi v bistvu sodstvo na ta način bilo tudi bolj učinkovito. Kje ti vidiš tiste priložnosti, ki bi jih morda veljali izkoristiti? Nekateri jih vidijo v zakonodaji. Zakonodajnih sprememb je bilo veliko. Različnih poti oziroma različnih sistemov sodne organizacije je prav tako kar nekaj. Vsak od teh sistemov je pa odvisen od ljudi in od kulture. Enostavno ne moreš na Grenlandiji saditi palm. Ne gre. Tako da se posušijo. Zmrznejo, skratka ne uspevajo. Ne? Tudi datli in kaktusi. Ampak mi nismo pravosodna Grenlandija, ali? Nismo pravosodna Grenlandija, pa tudi nismo pravosodni Maldivi. Ja. Ne? Smo nekaj vmes, ne bom rekel Sibirija ravno, ampak nek srednjeevropski prostor s svojo zgodovino. Nek srednjeevropski prostor s svojo zgodovino, podobno kot Slovaška, Češka, Madžarska, Hrvaška, in se vso to podedovano miselnostjo, ki jo recimo profesor Čuroš imenuje kultura podredljivosti, habitus podredljivosti, ne? Ko sva prej govorila, prestrašenost, podredljivost, raje bom tiho, raje bom v svojem kotu tiho nekaj delov, tako da zadeve odkljukam, ali bom soustvarjal pravo za zakonodajalcem, ali bom zavzel eno herojsko držo, ali bom demonstriral svojo neodvisnost in za pravilnost odločitve stal močno z argumenti in se tudi izpostavil, če je treba. Tega ni. Ne. A ti misliš, da če bi v sodstvu prevladal, torej ker sodna oligarhija ali pa vodstveni del sodstva, lahko deluje, recimo temu, zatiralno v smeri dobro delujoče pravne države, lahko pa deluje spodbudno. Ti misliš, da če bi prišlo do tega spodbujevalnega elementa, da bi se lahko zgodile, da bi prišlo lahko do realnih sprememb na terenu? Lahko bi prišlo. In v času, ko je bil predsednik Vrhovnega sodišča, pokojni dr. Deisinger, se je to že začelo dogajati. On je imel neverjetno karizmo, neverjetno blagost, milino tudi in zaupanje. In takrat so bili odnosi med sodniki odlični. Kdorkoli se je izpostavil, vselej je dobil pri njem neko zaščito.
Z njegovim odhodom oziroma ponovno neizvolitvijo, saj zato tudi ni bil izvoljen, ni dobil še enega mandata, so se zadeve začele slabšati. Kjer leta je bilo to? To je bilo leta 2004, se mi zdi. Aha, to pa tudi sopada potem s kronologijo patologij, ki so se začele. Tako, in potem se je to seveda nadaljevalo v 2010, pa na to v 2016, konec 2016, pa na to s predzadnjim predsednikom. Težko rečem, kdo je večjo škodo naredil sodstvu. Zagotovo tisti, ki je, s katerim sem neko polemiko takrat vodil. Zagotovo. To je nepopravljiva, oziroma nepopravljiva ne, ampak zelo težko popravljiva škoda. Taka škoda, ki je povzročila tudi neke spremembe pravzaprav v zgodovini, v teku zgodovine Slovenije. Drži, ja. Saj veš, seveda. Afera Patria in tako. dalje. Naj te vprašam še, govoriva o sodnem varstvu, pa gre počasi proti koncu, ustavno sodno varstvo. Zadnje dogajanje v zvezi z ustavnim sodiščem. Tu niso mogli ostati tiho niti tisti, ki so ponavadi zelo previdni. Recimo profesor Miro Cerar je urbi et orbi jasno povedal, da takšen način imenovanja in celotna zgodba okrog teh imenovanja in verjetno tudi sami ljudje, ki so bili imenovani, da je to nekaj neprecedenčnega in da je to praksa, ki se ne bi smela več ponoviti. Verica Trstenjak je z Dunaja, kot sem se šalil, kot nek deus ex machina rekla, da z ljudmi ravnajo kot s kegli. Sam sodnik višjega sodišča, ki je bil predlagan, je potem bil umaknen, pa je bil še vedno na dnevnem redu. Kakšne posledice bo pa zdaj to pustilo na delovanju ustavnega sodišča? Ne smemo pozabiti, da je ta koalicija imela v bistvu zgodovinsko priložnost, ki jo je izkoristila za to, da je imenovala 6 novih ustavnih sodnikov. Kaj to pomeni? Od katerih ni nihče, naj dodamo, to je objektivno dejstvo, ustavno-pravni strokovnjak. Res je. To je nekakšen trend zatona ustavne demokracije v Sloveniji. In test, lakmus papir, kakšen je odnos oblastnikov do te vrednote, do vrednot ustavne demokracije, je ravno to, kako ravna z ustavnim sodiščem. Ne samo, kako spoštuje njegove odločbe, ampak tudi koga in kako imenuje za ustavne sodnike. No, in na tem najpomembnejšem testu so popolnoma pogoreli. Popolnoma pogoreli tako predsednica države, kot državni zbor, ki sodnike voli. Res, postopek imenovanja teh 3 je bil res brez precedensa, zlasti v zvezi s okrožnim sodnikom. Ni višji. Tako je okrožnik, drži, ja. Ker je tudi zanimivo, da okrožnega sodnika imenuje predsednica za ustavnega sodnika, še nevideno. Ampak to je pravzaprav še najmanj. Gre za način, kako je to počela, kako je zadevo, njegovo imenovanje umaknila potem, ko je državni zbor že začel izvrševati svojo pristojnost, ki jo ima pri imenovanju sodnikov. Se pravi, ko je že stekel postopek pred volilno komisijo, mandatno-imunitetno komisijo, tam dobil kandidat že podporo in ker njej nekaj ni bilo všeč, ker je neko dekle z ulice, no pač neka, kaj jaz vem, nevladna organizacija, bi rekel, ki se rada oglaša, precej jokavo nastopa ali pa blebetavo, in ji ni bil všeč, na kar tudi levici ni bil všeč, ker ti so povezani, in predsednica je to umaknila. Potem, ko je državni zbor že začel izvrševati svojo ustavno pristojnost. Neverjetno. Imenovala potem kandidatko, ki jo je pa predtem že imenovala, pa jo je umaknila. Popolna zmešnjava. In tako se z ustavnim sodiščem ne dela. S tem kupni zaupanje v ustavno sodišče.
Seveda, in tukaj se tudi zastavlja vprašanje v bistvu dignitete samih subjektov, Sodnikov. ki so imenovani na ustavno In kdo se bo sodišče. še prijavljal? na Tako to? tisti, ki so bili imenovani, kakor tisti, ki niso bili imenovani. ja. Ne. In to je za tako institucijo, kot je ustavno Uničujoče. sodišče, ki je v bistvu slednjič tista, ki garantira ustavno demokracijo ali ne, eno res temeljnih vprašanj. Ampak da začela sva z zabavnimi anekdotami, a ne, pa da ne bo tako pesimistično izvenela za konec, bi te pa vprašal, glede na to, da, kot sem že dejal, že več let sodeluješ kot povabljeni gostujoči predavatelj, strokovnjak iz prakse z našimi študenti, kaj bi položil na srce mlajšim generacijam pravnikov, ki jih tu oblikujemo, in vseh drugih, ki jih zanimajo ta vprašanja? Ja, položil bi jim na dušo zavedanje, da je pravo argument. Da v pravu ne zmaguje tisti, ki je močnejši, ampak tisti, ki ima boljše argumente. Boljši argumenti so pa tisti, ki premagajo vse ostali v borbi v pravnem ringu. Se pravi, spoštujoč pravno argumentacijo. In da bi bili tu močni, bi morali seveda biti odprti, biti bi morali študiozni, hoditi v svet, odpreti se za tuje pravne ideje, tuje pravne sisteme, hoditi po svetu z odprtimi ušesi, očmi, študirati druge pravne ureditve, spremljati dogajanje na svetovnem, pa vsaj evropskem pravnem ringu. To je prvo. Drugo pa ponotraniti vrednote slovenske osamosvojitve, ne? Ki so, kot je ustavno sodišče reklo, neusahljiv vir ustavnosti. To je pa seveda že preambula k temeljni ustavni listini. In seveda našega temeljnega statusa kot državljank in državljanov te republike. Tako da, Jan, najlepša hvala za te spodbudne besede na koncu. Jaz mislim, da je izjemno pomembno, pač svet je vedno nepopoln, tisti svet, ki nam je še bliže, ki ga še bolje poznamo, še bolj vidimo te nepopolnosti in pomanjkljivosti, ampak ne nazadnje, one so vir človeških šibkosti in tudi vemo, pa vendarle iz zgodovine takšne in drugačne, da če se ljudje potrudimo, če želimo biti boljši, če vlagamo vase, če smo radovedni, če se učimo in na podlagi tega znanja potem tudi nekaj prispevamo k praksi, se takšna praksa lahko tudi izboljša. Jaz mislim, da ti sam s svojim življenjskim prispevkom si lahko izjemen zgled za naše študente. Tako da sem zelo ponosen, ne samo, da sem te danes gostil tule v tem podcastu, ampak da si naš sodelavec in upam, da bomo še dolgo tako tvorno sodelovali. Se ti zahvaljujem. Hvala Matej za povabilo in hvala za tako izbrane besede, v katerih mi je kar nerodno. Vsem ostalim pa upam, da bomo še naprej tako tvorno oblikovali podcaste in vas že zdaj vabim k ogledu naslednjih epizod. Lepo se imejte.